Poglej, Miklavž, veliko krat sem ob obisku župnij, ko v procesiji vstopamo v cerkev, deležen tega vzklika. To so najmanjši, včasih še v naročju, največkrat pa se držijo mamice ali očija in iz tega varnega zavetja opazujejo svet. Ko zagledajo škofovsko kapo in palico, jim v hipu pride na misel Miklavž. To so v resnici lepa doživetja. Hvaležen sem zanje, ker je v njih čista prosojnost in lepota otroškega pogleda in njegovega doživljanja. Danes pa je dejansko god svetega Miklavža. Tudi nas, odrasle, misel nanj gane. Prebudijo se spomini, ki so vedno zelo lepi, osrečujoči. Večina izmed nas navadno ni dobila nič posebnega. Vedno pa nam je Miklavž prinesel ljubezen naših staršev. Niso zmogli velikih daril. Objeli pa so nas ljubeznijo, ki smo jo doživljali in nas je grela tako v prijetnem nemiru pričakovanja Miklavževega prihoda, kot v veselju nad tem, kar smo dobili. Ne vem, če ste letos Miklavžu kaj napisali. Ali ste morda zaradi karantene pomislili, da Miklavž pošte ne bo dobil? Kakorkoli, Miklavž je tukaj. Imam pa predlog. Kaj, če bi danes na sam njegov praznik pisali Miklavžu? Pa ne tega, kar potrebujete ali kar si želite sami. Ne pišite mu zase. Danes vzemite v roke svinčnik in se potopite v duše svojih bližnjih. Žene, moža, otrok, mame, očeta. Storite to ljubeče in naklonjeno. In potem napišite Miklavžu, kaj naj prinese temu človeku ob vas. Kaj potrebuje vaša žena? Kaj potrebuje vaš mož? Kaj potrebuje vsak posebej v vaši družini? Bolj, ko bo vaše razmišljanje iskreno, bolj boste spoznavali, da veliko teh prošenj zanje k Miklavžu lahko izpolnite vi. Zato pismo shranite in ga večkrat poglejte, da ga boste mogli uresničevati skozi celo leto. In ker danes gori druga svečka na adventnem vencu, nam to lahko lepo pomaga pripravljati pot za Jezusov prihod. Boljše priprave poti za Gospoda skoraj da ni.